Napisal bom knjigo. Madonna, kako romantično se to sliši. In prepričan sem, da se marsikdo tudi med vami poigrava s to idejo, ter da je v svetu vedno več takih v narekovaju romantikov. Po dolgoletnih in krčevitih dvomih v lastne pisateljske veščine sem leta 2020 svojo prvo knjigo vendarle spravil v življenju in na moje veliko presenečenje je bila med bralci dobro sprejeta, čeprav primerno časom kake hude promocije nikoli ni bila deležna. Omenjen krasen odziv bralcev na napisano in samo dejstvo, da rad pišem, sta mi dala brco v rit, da se spravim k pisanju svoje naslednje, druge knjige, ki upam, da bo luč sveta ugledala enkrat jeseni letos. Nekaj malega izkušenj imam, zato zdaj k bistvu. Je pisanje knjige res eno samo veliko romantično početje, v soju polne lune, svetlikajočih se zvezd in mavrice, ki se razprostira točno preko našega pisateljskega kotička? Ali sta volja do pisanja in inspiracija, da napišemo kaj berljivega, vedno tu zraven in na voljo ob vsakem momentu? Kako se sploh lotimo pisnega ustvarjanja, ki je včasih lahko sam po sebi precej zoprn proces, po drugi strani pa lahko tako nepopisno navdušujoč? Skratka, če strnem, kako za Boga sploh napisati knjigo? Dobrodošli, tule je par minutni vodič na to temo, ki upam, da vam bo vsaj malo koristil. Začnimo! Poznate rek, dajte mi 5 ur, da podrem to drevje in porabil bom 2 uri za brušenje sekire. Mislim, da je bil Abraham Lincoln ta, ki je izustil to modrost in za pisanje knjige velja ista štorija. Konkretna in premišljena priprava terena, tlele noter, pa tudi v prostoru, je praktično nujna. Če želimo dvigant verjetnost, da knjižni projekt dejansko zaključimo. Prva stvar, ki jo moramo imeti v mislih, je ta, da je pisanje knjige pravzaprav ena oblika maratona. To ni tek na dolge proge, ampak je maraton, ki bo po vsej verjetnosti imel tudi kakšen vzpon v hrib, pa kakšen spolzek spust v dolino, pa kakšna babja jeza zna zapadat, pa veter bo pihal, po možnosti ne v hrbet, ampak v prsa, skratka, en tak mal zarukan maraton. In če imamo to v mislih, smo že naredili polovico. Skratka, za hitro progaše, kratko progaše, pa pisanje knjige, po mojem, da nino. Druga stvar, šele ko se s tem sprijaznemo, z maratonom, lahko začnemo razmišljati o tem, kje bomo pisali, si ustvarimo svoj pisateljski kotiček, v katerem se na konc znajde nek blok, pa pisalo, ali pa računalnik, pač tisto, kar nam bolj ustreza. Potem tretjič, začnemo se obadati z našo idejo, z našo zamislijo, glede knjige, z našo premiso, rdečo nitjo, knjige z našo tematiko. Jo vzamemo pod drobnogled, pod najboljši možen mikroskop in jo razbijemo na čim manjše delčke, oziroma neke obvladljive dele, lahko prebavljive. In ko imamo to razjasneno, naredimo v bistvu nek oris, nek arhitekturni načrt, kako bo naša knjiga po poglavjih izgledala, oziroma po posameznih sklopih. Četrtič. Ko nam je vse to jasno, ko imamo vse to porihtan, razglasimo datum, do katerega bomo spisali knjigo. Ga podkrepimo z nekim urnikom pisanja, zvečer, zjutraj, ponoč, 2 ure, 10 ur, 15 ur, pol ure, nima veze, vsak zase že ve, važna je itak konsistenca. In ta datum lahko razglasimo sami pri sebi, se ga držimo kot klop, lahko pa ga javno razobesimo. Ne? S tem bo pritisk še mal večji, mogoče zaradi tega tudi verjetnost, da res zrihtamo stvar toliko večja. Petič. Zdaj smo že pisatli. Lahko se tako kličemo, čeprav mogoče v povojih, ampak vseeno pisatli. In kaj pisatli delajo? Pisatli dobro raziščejo svojo tematiko razprave v knjigi, najdejo svoj mir, odstranijo šume iz okolja, ugasnejo telefon, TV,
v glavnem se nekam zabarikadirajo, ter se skušajo nekako postaviti v vlogo bravca. Se pravi, se začnejo poigravati z idejo, kaj želijo v bravcu vzbuditi. Ali jih želijo, ne vem, razvedriti, spraviti to dobro volo, ali jih želijo nekaj naučiti, ali kombinacijo tega, ali jih želijo vzeti še tist malo volje do življenja, ki jo imajo. Hec. V glavnem, nas se morajo pozabiti, ne? Skoncentrirati se morajo na bravca. Šestič. Zdaj se lahko lotimo resnega pisanja. S tem, da moramo vedeti, da gre najprej, oziroma da bomo najprej naredili prvo osnutek knjige. In v tej fazi ne smemo biti preveč strogi do sebe, do svojih pisateljskih veščin. Moramo se malo sprostiti in na ta način inspiraciji dati prosto pot do lista papirja oziroma do ekrana. Šele na to, ko bo šlo za drug pregled, tretji pregled teksta, takrat moramo pa postati malo bolj strogi samourodniki ali pa kar zelo strogi samourodniki in res flikant vse ven, kar besedil v tekstu naši rdeči niti, naši tematiki ne služi. Obenem nam bo na tej točki postalo vedno bolj jasno, ali je v našem tekstu dovolj drame, tenzije, enega konflikta, dovolj razvedrila, tolažbe, pač tistega, na kar smo se sfokusirali. In pa če se domišljija bravca dost pogosto uklapla. A ne? Angleži pravijo, da v bistvu s svojim pisanjem pokažemo, ne pa povemo. A ne? Se pravi, da neko zadevo, neko situacijo opišemo na vse druge načine, sam dobesedno ne. In absolutno, uvod v knjigo in pa zaključek morata biti zdaj v tej fazi že spiljena. Uvod mora biti lih prav privlačen, zaključek pa ravno prav odmeven. Tako, v redu. Vse, kar smo našteli, je v zvezi s pisanjem knjige zelo pomembno. Ampak najbolj pomembna je pa sedma točka. Taka pravlična številka, ne? Lih prav romantična, ki pravi takole, usedi se in piš, ker je to tudi edini način, da boš s knjižnim projektom kdajkoli zaključil. Sesanje stanovanja, brskanje po spletu in po Facebooku, žongliranje, vse je lepo in prav, ampak to ni pisanje, to je samo način odlašanja z našim pomembnim delom. Način odlašanja, ki nas prepogosto premami in se nam zdi precej bolj privlačen od samega pisanja. Ampak, določena mera odlašanja v sklopu pisnega ustvarjanja ali pa pri ustvarjanju na splošno je celo dobrodošla. To je tako malo tolažbo vsem, ki načrtujete pisanje, ne vem, prve knjige mogoče, ker kdo pa ve, mogoče vam lih med obračanjem sesalca, med googlanjem, nočnim googlanjem ali pa med džongliranjem pride na misel ena krasna ideja za naslednji odstavek, za naslednje poglavje ali pa mogoče kar celotna ideja glede knjige. Nikoli se ne ve. Pa bonus točka. Mentor. Najte si mentorja, nekoga, ki je že prelaufal maratonsko razdaljo pisanja pred vami, mogoče enkrat, mogoče večkrat, mogoče mnogokrat. Meni na primer je pri pisanju Neuhojene stezice izjemno pomagala slovenska avtorica večjih knjižnih uspešnic Petra Škarja, ki jo verjetno že vsi poznate. Krasna oseba z veliko znanja in izkušenj. Nadaljavo svojimi webinarji recimo pa mi je pomagal ameriški serijski pisec knjig Jerry Jenkins. Pa tudi od prijateljev, ki so že napisali kakšno knjigo, sem že dobil zelo dobre nasvete. Tako da hvala tudi vam. Pa še ena stvar, tik preden se poslovimo do naslednjič. Pod video posnetkom se skriva en tak knof rdeče barve, na njem piše subscribe ali pa naročite se. Stisnite ga, nič vas ne bo koštal, sam videl boste, kdaj kaj novega objavim.
meni boste dali pa izjemno motivacijo za ustvarjanje tovrstnih YouTube prispevkov za vnaprej. Hvala lepa.